Sama inovacija seveda vključuje prvo vso merilno tehniko, kar smo do zdaj že imeli razvito, in pa tudi programsko opremo, ki je eno na svetu v tem trenutku najboljših. Zraven pa seveda je bilo treba dodati še en kanček inovativne rešitve, ki je potem sploh pripeljala do tega, da smo uspeli ta posel pridobiti. Gre za to, da smo merilni opremi, se pravi zajemu podatkov, dodali tudi modul za regulacijo in krmiljenje, se pravi za kontrolo, tako da v istem času z istim merilnim inštrumentom nekako hitro zajemamo podatke in tudi hitro dajemo odziv, kaj je treba na strani krmiljenja spremeniti. Mi smo v zadnjih letih v dobri meri postavili tudi lastno prodajno mrežo, se pravi, da imamo kar nekaj svojih podjetij po svetu. Letos priključujemo tudi lastniško prodajne firme iz Francije, Anglije, Kitajske, Koreje in pa Japonske. In prav v Franciji je naš partner našel stik s sistemskim integratorjem, se pravi s podjetjem, ki v veliki meri deluje na področju Evropske vesoljske agencije. In ko je iskal za obsežen projekt, ki je dosti večji, kot smo samo mi zdaj omenili, pod izvajalce, je pač izbral v ta namen Devesoft. Projekt je triletni, tako da če je številka v milijonih, bo zelo, to še ne pomeni, da lahko kar v kratkem času naredimo, dobavimo, pa masno zaslužimo. Zdaj se bomo tri leta krepko trudili, da bomo prvo to rešitev do konca razvili in pa potem, da bomo postopoma inštrumente dobavljali, glede na to, kako bojo oni povečevali, kako bojo sledili svojem urniku testiranj. To, da smo mi z inovativno rešitvijo zdaj sploh prišli do tega projekta, je pač zahvala našim razvojnikom, tehničnim direktorjem dr. Juretu Knezu in vsem skupaj, ki so to znanje nakopičili do te mere, da smo bili to sposobni narediti. V Evropski agenciji nastopiti kot firma tudi v vlogi podizvajalca pomeni, da tist, ki je projekt prijavil, nekako tudi zbira neke točke, tako kot pri nas na nekem javnem naročilu, po katerih je izbran za izvajalca. Glede na to, da mi nismo bili podizvajalec iz države, ki je v polnem pravnem članstvu, so tukaj kar dosti točk zgubili in na srečo smo z našo inovativno rešitvijo nekako to skompenzirali, da so na koncu zaradi boljše rešitve, pa mogoče zato tudi nekoliko nižje cene, vseeno zbrali dovolj točk, da so bili kot osnovni ponudnik izbran za ta projekt. Se pravi, z njimi bomo še delali in vsakokrat nam bo zelo v breme to, da nismo iz države polnopravne članice, kar bi seveda omogočili nam res večjo moč, kot tudi tistim, ki je direktno ponudil, ali pa lahko pridemo tudi v situacijo, da bi mi direktno ponudili, če bi polnopravna članica Slovenija bila.